Migremo pa na morje. Se plavat naučit. Pa pa da bomo, če pridemo do morja. Lepo zdrav in dobrodošli v novem vlogu, tokrat malo drugačnem vlogu. In sicer gremo na slovensko obalo in to samo za en dan in vas bom vzel s sabo. Tako da bom vam dal malo highlightsov iz poti. To je Tanja. Tanja reče živjo ekipi na YouTubeu. Moram se spomniti en ime za YouTube še. Tako, da bom malo bolj... Da ne bo Blaž Berlec profil, to je Blaž Berlec ekipa, ne moramo nekaj drugega. Ampak ja, tako da mi gremo. Šla sva klasično po avtocesti, nasrečo nobene gužve, ker so šlo taki uri in tork je bil. Ampak ja, se veste, kako je na slovenskih avtocestah. Ej, tale tunel, ga poznate, ne, kaj prijaš čez, pa prvi zagledaš morje. Pač jaz sem vedno tako, o, morje. Pripeljali smo se v Koper in zdaj gremo na najboljši sladoled, pa sladoledarno. Pa peš proti Izoli. Ups. Ja, ups. Tanja pravi, da sem reklama na dveh nogah za MyProtein, MyProtein. To MyProtein, to MyProtein. Hlače, vse MyProtein. Sladoledarna v Kopru pri Tržnici si lahko rečem najboljši sladoled na Primorskem. Pač nori okusi, pa res, res veliko okusov. Najboljši sladoled, ej. Toliko okusov. O, bom rekel, jedan sem iz boljših v Sloveniji. Zdaj pa gremo torej potko. Čist do Izole. Greš lepo skozi ob morju, ful fajn. Ej, čudo mi je, kaj v Sloveniji vlog, pač kaj vsi razumem, če si v Tolini, si pač tako, pač si. Kaj pa, še vejo, za kva gre. V bistvu imaš v Kopru javne WC-je. Se pogledam na morje, ne? Kaj pa to? Ej, Tanja, noter imaš javni WC-je, se pogledam na morje. Res? Ja. Tukaj na tej poti imaš res vedno tako občutek, kot da si nekje na Kanarcih. Glej, no, tako so take vile kar zraven, oziroma take ful lepe bajte. Na eni strani morje, zraven Tanja, dobra družba, ki me ima že zdaj poln kurac, ko snemam. Poln kufr, ker snemam skozi, ampak je res ful ušten dan. Da še bo napovedan, sicer pazi pol, ker se javim čez dve ure, ker bo sal zihar napolno. Prijetno, končno en dan frej po enem mesecu. Tako, hodba, koliko zdaj je že pol ure, zihar, ima še več kot pol ure. Za nama je kar dolga pot tam zadi, če pogledate. In če pogledate naprej, še nekaj malega naj očaka, da pridemo do Izole. Potem gremo pa tjale po mojem do cerkvice, lepo na kavico. Mogoče še na kakšen sladoled, ker enega sva že pojedla. Pa pa nazaj v Koper spet peški, ampak ta pot je res zakon. Pač tako, pa imaš pa take borovčke lepo. Jo, koliko je to težko kazati, tako imaš borovčke. Kaj res, kaj da bi bil na morju, no mislim, sve smo na morju, kaj da bi bil v Dalmaciji na morju, tako. Tole, prišli smo do Izole. Za vse, ki ne veste, Izola je mestece na obali slovenskega primorja, ali kako bi rekel. In zdaj gremo kajle v Diano, ki ima obaj balano dober sladoled. Na sladoled, pa na kavico, pa na limonado, pa vodo, pa tako. Natural, stevia, free. Zdaj pa jedla sva sladoled. Morava reči tako, oziroma jaz sem pa jedla sladoled, Tanja je sam limonado pila, pa kavico. Pač, Ferrero še je ful dobro okus, pistacija je bila pa tako. Pač je imela v redu okus, samo če bi zamižil, ne bi vedel, da je pistacija, če ne bi zelene barve. Tako da sladoledarna še vsem zmaga v Kopru. Zdaj pa spet peš nazaj proti Izoli, oziroma proti Izoli, proti Kopru. Hotla sveti z vlakcem, ampak vlakec bo samo do konca Izole. Tako da bo pred nama zdaj koliko 45 minut hoje, pol pa jest. Zdaj še čakava, iz kjer restauracije nama sporočijo, da imajo odprt, da lahko prideva. Tako da pa se po mojem vidimo je tam, ali pa iz parkinga, ali pa od nekje, pač vse vidimo, no. Če slišim jaz grmenje, Tanja, teli oblaki tukaj zadi. Ne zgleda preveč rožnata situacija, tako da dobro, da sem videl že skoraj v Kopru nazaj. Prav napolno smo zašvicali, zdaj pa v kjer avto, Tanja, kaj imaš ti, kjer avto imaš? Muca, kumica ima. Zdaj pa gremo jest v Strunjan. Se vidimo s tam. A vam lahko sam pokažem essentials v avtu. Kako se ti to sploh odpre? Glej to. Zuni 40 stopin, ta pa iz Rusije. Kak je rukovice? Kaj je to? Mink.
Ming, to je žvavnik, da zdi da, ne? Pač, pa frutek, to je tako essential sva jaguarju. Šla v kreko doma, kle v Strunjan, pa kre drag parkinga, ne? Evropa polna uro imajo parking v Strunjan, Madonna, kada bili v Španiji, v Malagi, na parkingu. V bistvu je ful lepo tukaj. Lepo je tukaj. Prav, Tanja, lepo je tam. Ne, tako tako, narava, morje, vročki, mir za enkrat. V mojem sezoni ni glih najbolj miru, se tudi zelo ni mir. Kaj gremo jaz, ker smo lačni že. Sva lačna. Ne vem, zakaj govorim, smo jami družba. Joka, otrok. Tako, tole bo pa kosilo z razgledom. V restauraciji Pinja imajo kar nekaj ponudbe na meniju, od pic do testenin do samih ribjih jedi, prijazna postrežba in res lepa izkušnja. Tanja, kakšno je tvoje mnenje o kulinarični izkušnji v restauraciji Pinja? Super je bilo. Super je bilo. Zelo taka lahka hrana so v bistvu vbitvila. Čeprav sem imela testenine, ki je ponovat, naprimer, Tanja imela s tartufi pa z jurčki in ponovat to nabijo tista smetanovo omako pa tako gledalo, pa dejansko pač tako, ni bilo na smetanovi bazi, a ne? In res tako, taka luška namaka. Jaz sem imel pa isto testenine, ki so bile dejansko skuhano dimljeno mozzarelo, pa je bilo tako, sem se lepo najedel tak, da lahko zdaj zbasim še eno kupo sladoledne v kakao tu, a ne? Tako da zdaj gremo še v Portoroža, peške tam mečkan, pa seveda na sladoled. In potem sva se odpravila proti Portorožu, lepo sva šla po stari cesti ob morju skozi, tole so soline strunjanske, potem sva se pelala mimo Pirana, se pravi sva se dvigali gor na Piran, ignorirali to mazano šipo. Zdaj sva se prepelali v Portorož. Tanja že prehaja z listkom nazaj, da bo dala ga v svojega jaguarčka. To pa zdaj tako, kada bi se sprehajal po azurni obali, samo je mehen bolj umazana voda, mehen bolj je vse umazano, pa mehen manj miruje. Ne, tako, pač Portorož. A gremo vodo, Tanja? Lahko, ti prvi. O mojem... Ne priješ živo. Ja, če te ne požrejo vse meduze in vse živo, kar leze kaj noter, ja, pa se pa razkrojiš v tem le noter. Prodašli v Marini Lucija. Ja, ali Portorož, ja, Lucija. Kemp Lucija, Marina Lucija. Upam, da se nas zgubivam in tako le. Ej, prav Marina Portorož, pa zdaj ugotovila, kaj smo prebrali na tabli. Prav prijetno vreme. Lepo toplo, pa ne žge. In tole je bilo res tako eden izmed lepših pogledov na tele jadrnice. Čist, mirno morje. Prav tako, da si se ostavil in malo razmišljal. Prvič svoje, končno prvič izvedenje, prvič izvedenje. Po 26 letih sem prvič na tem delu slovenske obale in gledam Portorož. Tako čez, pač. Gledaj, pa kaj še malo naprej, peč pa prav luško nekaj. Pa v bistvu ta kemp je res na tako zelo popularen. In tujci, in Slovenci. Ugotovila so, da ful Primorca hod tukaj na obalo sem. In da zdaj so rekli, ja, še smo plačali za toplo vodo, pa ne vem kaj. Ampak ja, tako luška nas zadeva, gledaj, no. Prav fajn za hodnot. Evo, in zdaj sediva tukaj in uživava na klopci Jureta Robiča, ki je bil ultramaratonski kolesar in ta klopca tukaj je narejena njemu spomin in piše, da se vzam trenutek in uživaj v pogledu, kjer se morje stika z nebom v daljavi in mogoče ozreš Jureta, kako vozi v neskončnost. Deep shit. Zdaj je pa najin cilj. Tam dol. Kakao, haha, Rašidova kupa, ba je najboljša. Bomo videli. Končno so prišla, noge nam bo odpadle, zdaj pa gremo jest. Vse kaj vesela, Tanja? Ja, malo pa. Pač te kupe v kakao to vedno zmagajo. Moja osebno najboljša kupa, Peru XL kupa, dodatek Nutello, Raffaello krema, pistacijeva krema, bomba. Evo in je vlogec na obalo, končan, zaključen, poljušten izgled, lep izgled na obalo, zdaj se bo lihkar osal, tako da lepo mi dva greva po domu, ura je pol devetih, tako da vrhunsko. Dobar, da mi je treba vozit, prej sem prekidal, ker mi je bilo naroden, ker so šli ljudje za mano, pa nisem mogel več govoriti, o ja, tako Tanja, ti kar sam gasa okol, ja, kole se mi pelamo v Jaguarju.
Da nekaj malega, čist nekratko povem. Cene, naprimer, ki se gibljajo zdaj na obali, je dejansko, jedla sem kosilo za dosti cen, pa če sem jedla testenine za 10 evrov, ta ne imela tista tufti, tudi v korpu, ki je bilo 15 evrov, tako da to se mi zdi dosti spremljive cene, kakao, itak pač cene mečkan so nabite, ampak se splača, ker pač to dejansko to kupo, ki sem jaz jedel, Nikaragua, pač dva normalna, nas to je več kot dosti cena jesta od tega, no. Parking, mislim, parking Koper ima ful lušta, parking eno ura je džabe, pomena vsaka nadaljna ura je eno, en euro, ostale stvari, parking pa kar tako za euro pa pol štartaš, pa ni nobenih omejitev, 24-7 je parking, tudi dejansko za parking ful velik zapravaš. Sam, lej, tako za en dan pač je vreden obiska in je tak lušten izgled, tak velike za prihoda, to mi je všeč, ker lahko celo obalo v bistvu prehodeš, tako da mi da imamo tako cilj vedno, prehodeš ful velik, da kuraš kalorije, da pol lahko ješ, ne, tako da to je to. Zdaj pa, ga je pogasno stopla, zdaj smo spet, da se vam lahko govorim. Ja, subscribejte, followajte, lajkajte, šerajte in pa to je to, vse ne vem, kaj bi še sploh povedal, kaj je ta zgodba. Veš, ne bom, raj ne bom, došti še, Tanja se poslavlja. Ajde! Ajde, čau, ajde, čau. Tako da se vidimo v naslednjem vlogu, bomo videli, kaj nas tam čaka.